Za vrečko grozdja v trgovinah običajno ne odštejemo več kot nekaj evrov, v Tokiju pa so nekateri ljubitelji sadja za en sam grozd pripravljeni plačati tudi 100 ameriških dolarjev. Gre za prestižno vrsto grozdja, za katero je poleg nadpovprečno velikih jagod značilna predvsem svetlo-zelena barva. Znanstveniki so grozdje, ki je po njihovih ocenah sladko, a ne presladko, v laboratorijih razvijali kar 33 let. Z vidika marketinga je vrsta Shine Muscat predstavljala edinstven koncept. Normalno je, da je od njenega nastanka do začetka pridelave trajalo več kot 30 let. Kot pojasnjujejo strokovnjaki, gre za zahteven proces, saj mora biti sadje primerno za redno pridelavo in prodajo. Najbolj kvalitetni sadeži na Japonskem redno dosegajo vrtoglave cene. Za par melon je kupec leta 2019 odštel več kot 45 tisoč dolarjev, izjemno kakovosten grozd pa so leta 2015 prodali za več kot 8 tisočakov. Tudi zato si strokovnjaki prizadevajo, da bi kupci lahko izbirali med pristnimi japonskimi pridelki. Če pogledate genome, obstajajo sekvence, ki so značilne le za vrsto Shine Muscat. Zato lahko preverimo, ali ima grozdje te sekvence, ter tako določimo, ali gre za pristen sadež. Pridelovalcem grozdja preglavice sicer povzroča dejstvo, da japonske oblasti nove vrste v tujini niso zakonsko zaščitile. Japonska svojih sadežev zaradi strogih omejitev in karantene ne more izvažati na Kitajsko, kar so s pridom izkoristili kitajski kmetovalci. Vendar pa so japonski strokovnjaki prepričani, da so domači sadeži še vedno bolj kakovostni. S tem, ko se vrsta širi na Kitajskem in v Južni Koreji, se širi tudi njen sloves. Ljudje, ki se zavedajo, da je grozdje okusno, kupijo dražje japonske pridelke. Japonska se z gojenjem novih in bolj okusnih vrst sadja sicer ukvarja že od zgodnjega 20. stoletja. Japonski strokovnjaki so pred približno 90 leti razvili jabolka vrste Fuji, ki danes sodijo med najbolj priljubljena na svetu, ustvarili pa so tudi posebne vrste hrušk, jagod, češenj in različnih agrumov.